Tisto, kar zveš in ti reče, ja, vaš otrok je, ne vem, avtist, si v bistvu je šok, kot prvo, ker ne veš, kaj je to, ne? Prvič slišiš, to je bilo leta 2011, ne? Kaj je to avtizem? Downov sindrom si poznamo, ne? Kaj pa avtizem? In je zelo pomembno je bilo, mislim, jaz sem že takšna oseba, da to res prejmeš. Ne? V tistem trenutku, ko slišiš, si šokiran, začuden, ne veš, kaj je, zgubljen, kaj zdaj naprej, kako naprej. Ker sem pa jaz bila v takšni situaciji, sem bila primorana sprejeti to, ne. Hočeš, nočeš. In se odločiš. Ok, avtizem, v redu, kaj je to, kako naprej, kaj se da pomagati, ne. Res je pomembno, da sprejmeš to. Jaz sem potrebovala 6 let, da sem nekako, da sva nekako prišla na neko raven, da je lahko brez mene, da razume. 6 let je bil ogromno, mislim, 6 let je ogromno časa, ampak je tudi bi še lahko kakšno leto več, ne. V teh 6 letih sem ogromno ga naučila, ogromno žrtvovala, zelo naporno, nobenega časa za starša. Ja, nisem vedela, da se da pomagati, ne. Zato pa, ko sem izčrpala vse svoje neke logične povezave z spanjem, ko bereš na splošno o spanju, kaj pomaga, pa ja, umirjajte, pa a ne, pravljice, pa svetloba, pa sploh nisi pomislil, ne, in ko sem izčrpala vse svoje možnosti, ki sem jih jaz imela v svoji glavi, sem se potem obrnila na strokovnjaka, ne, in so mi ponudili terapijo, ne, da se lahko to popravi in da pridemo na zeleno vejo s panjem, ja. Wow, to je, to se počutiš blažen, ko si naspan. Kar nov človek, kar nova energija, kar motivacije imaš več, ne. Zelo, zelo pomembno je, ne, ker takrat si tudi bolj efektiven, bi rekli, ne. Ne vem, brez skrbi, boljše volje, res otrok je takrat tudi bolj dojemljiv za učenje, za vse, no, res je zelo, zelo pomembno spanje. Ko najdeš neka društva, ki niso samo otroci, a ne, z avtizmom, je krasno, ne, pa takoj, to so takoj prijatelji, ne, to se vsi razumemo, veliko je teh druženj organiziranih, ne, ki so otroci, mečken zaposleni, se družijo, se učijo, ne, kako biti prijatelj na konc koncev, ne. To je zelo, zelo lepo, tudi na morje kakšna se organizira, seminarji, res ogromno, društva zelo ogromno pripomorejo k temu, da se tudi starši, da imajo neko podporo in se učijo takrat, a ne, v različnih življenjskih fazah otroka. Kar bi rada rekla, je to, da res moraš kot prva pomembno, da ti sprejmeš otroka. Drugo, ne poslušaj negativne komentarje okolice ali kogarkoli. Ne boj se pokazati otroka, ne boj se, naj te ne bo sram, brez sramote, ne. Ljubezen moraš imeti rad in imeti odprt pogled, gledati izven okvirjev, ne.